Papež Frančišek je med katehezo 22. marca govoril o krščanskem upanju, ki je utemeljeno na besedi. Tudi tokrat se je oprl na apostola Pavla ter v ospredje postavil potrpežljivost in tolažbo, ki sta zelo pomembni za naše življenje in vero. Dejal je, potrpežljivost lahko opredelimo tudi kot ustrajnost, pomeni zmožnost, da nekaj prenašamo, ostanemo zvesti tudi, kadar se zdi, da je teža postala prevelika in neznosna, ter smo v skušnjavi, da bi negativno sodili in zapustili vse in vsakega. Tolažba pa je milost, da v vsaki situaciji tudi tisti, ki je pretežno zaznamovana z razočaranjem in trpljenjem, znamo sprejeti in pokazati sočutno navzočnost in delovanje Boga. Dejal je še, če bomo blizu Gospodu, bomo imeli moč, da bomo blizu najšibkejšim, da jih bomo tolažili in jim dajali moč. Autocompiacimento, ma sentendosi semplicemente come un canale che trasmette i doni del Signore e così diventa concretamente Oseba to lahko stori brez samovšečnosti. Čuti se enostavno kot nek kanal, ki posreduje Gospodove darove in na ta način konkretno postane sejalec upanja. Po papeževih besedah sad takšnega življenjskega stila ni neka skupnost, v kateri so ljudje serije A, torej močni, in potem drugi, ki so serije B, torej šibki. Kakor pravi Pavel, je rezultat tega biti med seboj istih misli v skladu s Kristusom Jezusom. Božja beseda goji upanje, ki se dejansko spreminja v delitev z drugimi, v medsebojno služenje. Tudi kdor je močan, prej ali slej doživi slabotnost in potrebuje tolažbo drugih in obratno v slabotnosti, se lahko vedno ponudi na smeh ali roka bratu v težavah, je poudaril papež Frančišek.